Dragi starši, lepo zdrav in dobrodošli v spletnem seminarju Varna in odgovorna raba interneta za starše otrok od 1. do 6. razreda. Z vami sva danes Tjaša Jerman Koželički in Benjamin Lesjak. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kot rečeno, današnji seminar je namenjen predvsem tistim otrokom oziroma staršem tistih otrok, ki so nekoliko mlajši. Prejšnji teden smo imeli seminar, oziroma pred nekaj časa, mislim nekak mesec nazaj, smo imeli predavanje za starše otrok nekoliko starejših, tam tretja triada in srednje šolce, sedaj pa smo tukaj za vas. Torej, varna in odgovorna raba interneta za starše otrok od 1. do 6. razreda, dejstvo naslednje, da otroci uporabljajo tehnologijo, a ne? Prvi otroci, ki uporabljajo tehnologijo, so tisti najmlajši, ki običajno uporabljajo te telefone za, mogoče za kot grizalo ali pa tipkajo po nekem računalniku oziroma se igrajo, kar so neki gumbi. Ne? Tudi sam sem oče dveh otrok, ene enoletnice in enega šestletnika in moram priznati, da enoletnica že takoj je zelo všeč tehnologija. Takoj vidi te migetajoče slike in tukaj na sredinski sliki vidite, da pač tudi otroci v najmlajših rosnih letih uporabljajo tehnologijo in to tudi vi, sem prepričan, da pri vaših otrocih zelo dobro vidite, ko se usedejo za tablico in se ne premaknejo za nič na svetu. Ih nič ne premakne. Dejstvo je še naslednje, da živimo v nekem takem čudnem času, ko se med nami razširjajo virusi in moramo zaradi tega, da obvarujemo drug drugega, upoštevati določene ukrepe in se zaradi tega nekoliko manj družimo. Ravno v tem tednu, ko prirejamo ta spletni seminar, se je zgodila spet delna zapora šol oziroma pouk nadaljavo, tako da nekaj malega bomo tudi o tem spregovorili, čeprav se zavedamo, da je pouk nadaljavo sedaj uveden predvsem za tiste starejše, se pravi šesti in naprej razred. Vem pa, da nekateri od staršev ste pa že z mlajšimi otroci, tudi vrtčevskimi otroci, ste v nekem trenutku obtičali doma ob nekih posebnih pogojih. Tako da bomo nekaj malega tudi na to temo spregovorili. Nadaljevala bo pa Tjaša. Super, hvala Benjamin za tale uvod. Jaz mislim, da sploh, kadar govorimo o internetu in tehnologijah pri tej starosti, se mnogim staršem pojavljajo vprašanja, a je tehnologija potrebna, ali je odveč, a je koristna, a je škodljiva. Ta vprašanja so se pojavljala tudi med vprašanji, ki ste nam jih poslali pred tem predavanjem. In tako je bilo tako zanimivo, kako smo dobili dve nekak nasprotni vprašanje. Eno vprašanje je bilo, zakaj sploh dajemo v šole novo tehnologijo, zakaj šole sili učence, da jo uporabljajo. Po drugi strani pa vprašanje je, zakaj ni več digitalnega opismenjevanja, zakaj otroci se več ne učijo, kako pravilno uporabljati tehnologije. In to je pravzaprav ena dilema, ki jo nasplošno ima današnja družba in na njo nimamo zelo jasnega odgovora. Vsekakor pa za samo vzgojo ali pa za otrok razvoja tele tehnologije niso potrebne. Če tako pogledate, ne, vsi mi smo zelo dober gor odrastali, pa večina nas ničesar od tega ni uspela uporabljati. Tako da se v dobre ljudi razvijamo tudi brez tehnologije. Zdaj, a je lahko koristna? Delno je lahko koristna. Nekateri starši ste tudi vprašali, kdaj bi pa otrok vse že mogel začeti uporabljati tehnologijo za to, da ne bo nekak zaostal z razvojem in da ne bo potem imel težav se naučiti uporabljati novo tehnologijo. Zopet, ne pozabiti, mi smo se vsi naučili uporabljati, pa je nismo uporabljali že v rosnih letih, da ne govorimo o raznih tudi teh vseh ljudeh, ki so pravzaprav razvili, ne vem, Google, Instagram, najbolj napredna orodja, ki jih imamo danes na internetu, to so vse ljudje, ki so začeli internet uporabljati, ki so bili stari 20 ali pa še več. Tudi Yuval Noah Harari, ki je eden trenutno tak večji, bolj pomemben izpostavljen mislec, ki zelo veliko razmišlja o tem, kako nove tehnologije kreirajo našo sedanjost,
še bolj pa mogoče, kako kreirajo našo prihodnost, pravi, da ne, kljub temu, da bo naša prihodnost precej digitalna, misli, da je najboljša popotnica za življenje v tem svetu prihodnosti, te digitalne prihodnosti, predvsem, da pri otrocih razvijemo čustveno inteligenco in miselno čvrstost. In tudi zagotavlja, da tega ne pridobimo pri otrocih, ne razvijamo z novo tehnologijo, ampak z človeškim stikom, da se otroci učijo skozi odnos, da se učijo z rokami, da uporabljajo roke pri učenju, ne samo, da klikajo po zaslonih. Zdaj, če ni niti potrebna tehnologija za razvoj, niti korista, zakaj jo potem imamo? Predvsem zato, ker je preprosto neizogibna. Ne, tako kot je Benjamin že rekel, telefoni so, stanovanja so polna nove tehnologije in zelo težko to vzamemo otrokom. Tako da pravzaprav se bomo danes tukaj bolj pogovarjali, kako nekako to omejiti, kako skozi to nekako jadrati. Za tiste starše, ki pa mislite, da mogoče morate otroke uvesti v to, pa vas pomirim, da res ni treba, če otroci ne kažejo interesa za to, bo že prišel čas, ko bojo začeli uporabljati, ne bojo nič na slabšem. Če se še malčkan vrnem na to, kar sem že omenila, a ne, kako razviti čustveno inteligenco, miselno čvrstost pri otrocih, in zdaj Benjamin, greš lahko naprej, zagotovo tega ne morajo razviti elektronske varuške. Ne, ves čas pri majhnih otrocih, ki ga porabijo na tablicah pred zasloni, je večinoma izgubljen za njihov razvoj. To je čas, ko se ne gibajo, ko se ne dovolj kvalitetno učijo, ker je to skozi vso našo zgodovino potekalo skozi odnos, ne pa ne z neko napravo. In lahko to dojamete kot za otroka nekako njegov razvoj izgubljen čas. Se pa pač verjetno zgodi, da boste kdaj otroku tudi zaradi tega, ker bo to upravilo nalogo varuške, dal kakšno tablico v roke, ampak je dobro, da se zavedate, ne, kaj to za otroka v resnici pomeni. Ja, pri vsem skupaj, ko govorimo, ne, o vseh teh omejitvah, je pomembno, da začnete pri sebi. Poglejte se v ogledalo, razmislite, kako sami uporabljate nove tehnologije. To je, pri tem se vse začne. Otroci večinoma kopirajo, učijo se tako, da kopirajo, kar počnejo odrasli. In če vidijo, da je odraslim nek telefon ali tablica izredno pomemben, bojo zagotovo hoteli to sprobati tudi sami. Ne, poleg tega imamo tlele dve taki sliki, ki se mi zdijo zelo dobro povesta. Ne, najprej se otrok sprašuje, imata mogoče starša celo raje svoj telefon kot pa mene. Ogromno otrok danes se opaža je zanemarjenih. Zanemarjeni so ne zato, ker bi bili lačni ali pa ne bi bili oblečeni ali pa bi jih zebali, čustveno so zanemarjeni, ker njihovi starši več časa preživijo za zasloni kot z njimi. In če pogledamo ta dva starša, ki med večerjo vsak gledata v svoj zaslon, za otroka sta kot, da ne bi bila niti prisotna. Ne? Ni enako, kot če se mogoče med sabo pogovarjata ali pa če sta zamišljena, ali pa recimo v tišini jejo. To je drugačna prisotnost, kot če vsak gleda v svoj telefon in otrok se tako počuti sam. Ne? In potem imamo seveda naslednjo sliko, kaj bo drugega otroci počeli, ko da grejo tudi sami na telefon in ne, se na tak način naučijo pravzaprav družati, preživljati družinski čas in početi vse, ker danes se prek novih tehnologij da početi vse. Tudi, začnite pri sebi. Ja, kakšni pa smo uporabniki odrasli? Benjamin? Mikrofon? Jaz, ko pridem domov, si običajno, iz službe seveda, si običajno naredim malico in dam telefon na mizo in potem
seveda se začne služba, ki nadaljuje, ali pa mogoče pogledam kak video, moji otroci pa tako tam nekje daleč. Seveda, to je scenarij, ki se marsikje dogaja zelo pogosto, v popoldnevih. Ko pač starši, se dejansko jaz jih popolnoma razumem, da se mora v nekem trenutku malo spočiti in ne more kar takoj odleteti k otrokom, jih objemati in se z njimi ukvarjati. Se je nekaj narobe, da otroci, da recimo ta otrok, ta fantek, ki se sam igra, ne? Ni problem, če so sami otroci. Problem je to, da starši dajemo zgled, kaj je pomembno v našem življenju. Jaz se prav spomnim ene punce na eni od mojih delavnic, ki sem jih imel, kako naj jaz pripričam mojo mamo, da se bo z mano pogovarjala, da bo se ukvarjala z mano. Namreč, rekla mi je, gled, včeraj popoldne je bilo tako, da smo se nekaj začeli pogovarjati, potem je pa dobila telefon in je kar šla stran. In je ni bilo 5 minut, 10 minut, pol ure, 1 uro, potem prije nazaj, pa sploh ne ve več, kaj sta se prej pogovarjali, kaj je bilo, kako in kaj. In ta odnos, ki ga gojimo mi, na tak način, ko zanemarjamo, grda, mislim, taka ostra beseda je, ko rečemo, da zanemarjaš otroka, ampak dejansko ga zanemarjaš, zato tega, ker mu ne posvečaš tiste pozornosti, oziroma ker posvečaš telefonu več pozornosti in daješ vtis, kot da je to najpomembnejši, da je to edini center vaše družine. In potem se bo to slejko prej poznalo tudi na vajnem odnosu med možem in med ženo, ko bo ta ata in mama pač tudi zvečer, pač zaspala vsak na svoji strani, ali pa meden s telefonom, ne bo nobenega pogovora, ne bo ljubčka za lahko noč. In ti odnosi potem padajo. Padajo hitro in ni več potem tistih prisnosti, ni več nekega zdravega okolja, v katerem bi odraščali otroci in v katerem bi tudi oče in mama lahko ustrezno zaživela. Seveda, vse te naprave, ki jih imamo, se pravi, vse naprave zasloni, zahtevajo neka pravila uporabe. Seveda, ta pravila uporabe se v prvi vrsti, zdaj na osnovi vseh vprašanj, ki smo jih prejeli od vas, temeljijo na tem, da kako zdaj ta pravila dati za otroke. Ampak, kot rečeno, najprej dajmo mi pri sebi urediti. In par takih dobrih nasvetov mislim, da bova zdaj z Tjašo vam pripravila, ampak mogoče en tak, čisto za začetek, en tak nasvet za vse starše. Recimo v naši familiji ta naprava je danes izjemoma v prvem nadstropju zaradi tega, ker pač moram delati tudi v mojem kabinetu. Ampak te naprave recimo v spalnici ni nikoli, v otroški sobi ni nikoli, ker zvečer mi odložimo vse te naprave v dnevno sobo, daleč od mest, kjer spimo in se tam napolnijo čez noč in potem zjutraj jih vzamemo in odnesemo sabo, kakorkoli jih pač nesemo. Tako da, ostala družinska pravila pa mislim, da bo Tjaša prav lušno predstavila. Ja, tukaj so majčkan povzeta nekatera družinska pravila. Kot prvo, glede na to, kar sem že tudi malo na začetku povedala, vsekakor odložite nakup prvega telefona oziroma tablice, se pravi na čim kasnejši čas. Bila so direktna vprašanja, kdaj kupiti otroku telefon, kdaj ga zares rabi. Realno gledano otroci, ne vem, do kakšnega 13. leta, konca osnovne šole, ne potrebujejo telefona. Če mogoče ocenite, da ga potrebujejo za to, da ne vem, vas lahko pokličejo, da jih pridete iskati ali pač iz nekih čist logističnih razlogov, mogoče lahko razmislite, da jim kupite čist navaden, star telefon, kjer se je dal samo klicati pa poslati SMS. Ne pozabiti, če otroku date v roke tale touchscreen oziroma pametni telefon, mu dajte v roke izredno zmogljiv računalnik, ki je ogromno okno v širni svet. In je smotrno s tem počakati čim dlje časa. Ne mu da telefona zaradi tega, ker vi vašega več ne rabite, pa ste se odločili novega kupiti, pa zdaj ne veste, kaj bi svojim, pa mu ga date. Ne zato, ker si otrok želi telefon. Spet, ne dajte mu igračke. Mogoče igračo mu lahko date, če si jo želi telefon, pa samo, če se, ko se nekako pojavi neka prava potreba.
Tukaj tudi nekako svetujemo, da si telefona otrok ne kupi sam. Ne? Nekateri imajo tako, ha, pa si ga bo sam kupil, ampak nekako se je izkazalo, dostkrat se izkaže, da imajo potem otroci občutek, da imajo pač pravico potem na telefonu delati, kar želijo. Ena taka zabavna, že starejša zgodba je, ko so nam policaji povedali, da so dobili klic od enega fantiča, ki je prijavil krajo telefona, kaj pa se, kdo pa mu ga je ukradil? Mami. Mami mu ga je ukradila zato, ker je bil poreden, pa mu je vzela telefon, ampak to je njegov telefon, ker si ga on s svojim denarjem sam kupil. Tako da v tem smislu ne, je bolj, da kupite telefon vi, da te jasno vedeti, da je to z nekim namenom in da do nadaljnega, do neke, tam se pravi spet v kakšnih 13 let, do konca osnovne šole, ste vi tisti, ki ima telefon, ki ima nekak, kako bi rekla, pravice do tega telefona, otrok ga dobi kot na posodovo uporabo, in samo pod pogoj, ki jih tudi vi določate, ki se vam zdijo ok, ki jih vi dovolite. Se pravi, kjer je aplikacija, da gor, kdaj ga uporablja in tako naprej. Se pravi, ko potem pride do tega, da zdaj govorila sem o telefonu, enako velja v bistvu za tablico, seveda. Ne? Zdaj, postavite potem tudi jasne časovne omejitve glede tega, koliko časa lahko otrok se pravi je na telefonu. Tukaj je zelo dober, ali pa tudi sicer na teh napravah. Tukaj mišljam predvsem, da res postavite meje. Ne? Nekaj vprašanj se je pojavilo v smislu, kako naj jaz otroku razložim. Enih stvari mogoče otrokom ne moramo razložiti. Tudi zaradi tega, ker je nek določen vrstniški pritisk v šoli, vem, da v kakšnem tretjem razredu, ko delamo delavnice, je kakšnim otrokom že kar malo nerodno, ko oni še ne uporabljajo, ker se nekateri hvalijo, ampak boljše za tiste, ki nimajo, kot ki imajo. In nekakšne izkušnje mi tudi kažejo, da tisti otroci, ki jim starši zelo jasno postavijo meje in jim povejo zelo jasno, že zelo naprej, ne, telefon pri 13-ih, ne vem, lahko uporabljaš, ne vem, družinski računalnik 15 minut na dan, 30 minut na dan, da oni lažje sprejmejo te omejitve kot drugi otroci, ki mogoče plavajo nekje v tem, da starši niso zelo jasni o tem, kaj ja, kaj ne, včasih pustijo, včasih ne, odvisno od njihove volje in tako naprej. Od tega se otroci slabše učijo, kako z mejami, pa ne pozabite, ne, če vnaprej postavite mejo, bo otroku jo lažje spoštovati, kot če za nazaj, ne, ko se otrok že nekje razvadi, mu to jemljete, ker se že počuti, da je to zdaj njegova pravica. Ja, pojavljajo se tudi vprašanje, ne, kako zdaj uskladiti, imamo hčerko v prvem razredu, pa v šestem razredu, kako zdaj skupi. To vsekakor je izziv, verjamem, da je izziv. Ko govorimo o tem, da postavite družinska pravila za celo družino, mislim, da je dobro, da so za vse pravila spisana, ne pomeni pa to, da so za vse pravila enaka. Ne? In tako, kot kar verjetno, ne vem, starejši več pomagajo pri gospodinskih opravilih, imajo pač mogoče zaradi svoje starosti tudi možnost malo več uporabljati te tehnologije in jih pač mlajši pač nimajo te možnosti. Tukaj se tudi spet ne razpravlja mogoče postavi to mejo. Se mi zdi pa, da je lahko dobra rešitev, da malo starejše otroke vključite v to, da pomagajo pri digitalni varnosti mlajših otrok, da jim tudi razložite, ne, da pač mlajši še ne smejo, da so oni že malo bezreli, pa da to lahko, pa da naj poskrbijo, ne, da pomagajo mlajšim otrokom to tudi razumeti, pa da mogoče ne delajo tega pred našimi otroci in tako naprej. Tako nekak ena taka rešitev glede na družinsko dinamiko. Ja, potem nasplošno, zdaj tukaj imamo otroke od prvega razreda do šestega razreda, vprašanje je bilo, a naj starši vejo gesla ali ne. Pri mlajših otrocih je vsekakor pametno, da gesla veste in da tudi veste, kaj otroci uporabljajo. Otroc gesla pozabljajo, zgubijo, napačno napišejo, vi morate tukaj, ne, to nekako obvladovati za njih, jim pomagati, skupno uporabljajo, učiti sploh to uporabljati.
Medtem, ko potem kasneje, ne, pa iz tega nadzora postopno prehajate k temu, da otrokom tudi zaupate. Zdaj, v šestem razredu lahko za nekatere stvari imajo otroci gesla, ki ga starši tudi ne poznajo. Ne, tako da začnejo pridobivati počasi svojo neko zasebnost in tako naprej. Ne pričakujte, da bojo otroci po enem pogovoru pripravljeni že kar na vse izzive in skušnjave, ki jih ponuja internet. In tukaj mislim, ne, verjetno starejši, kot so, mislim, bolj, kot grejo že v najstniška leta, težje bo to. Ne, bolj jih bo mikal sprobavati, narediti kakšno lumparijo, kar smo vsi počeli. Samo je bilo malo lažje, ker ni bilo interneta. Zdaj na internetu so lahko posledice mal večje. Mogoče se boste mogli velikrat pogovarjati. In mi svetujemo, da se vsak dan pogovarjate o tem, kaj se dogaja na internetu, kaj tam počnejo. In ja, z najstniki se bo treba kdaj tudi skregati, mogoče večkrat, pa in na nek tak ali drugačen način razložiti, pa iti skozi ta isti prepir večkrat. Tako se potem najstniki, ki se že nekako tudi upirajo, tudi učijo. Tako da, to. Kaj pa imamo naprej? Aha. Ja, prošnja je bila še, da pogledamo čisto tele konkretne omejitve. Zdaj, tukaj imamo omejitve, ki jih je izdelal Logout. Oni se ukvarjajo prav z prekomerno rabo novih tehnologij in pomagajo pri zasvojenosti z videoigrami. Tukaj so dejansko prav specializirani, zato strokovnjaki na tem področju imajo veliko izkušenj. In oni so skozi te izkušnje in svoje strokovna znanja prišli nekako do teh omejitev. Se pravi, do tretjega leta največ 15 minut na dan. Ne, potem tam, ne, do osnovne šole potem lahko pridemo nekako na 25, pa potem od 6. do 9. leta približno na pol ure, potem 9 do 11 imamo 45 minut in potem od 11 naprej do 14, 60 minut, ne, potem razvoj samostojnosti, ampak spet nekje v okviru teh 60 minut. To je, se pravi, ne, maksimalno, vedno je bolj šut manj, tudi ni dobro, recimo, da to postane neka rutina vsak dan ob tej pa tej uri. Ampak ko nekako, ne, da ni to, da ne rata to prav neka potreba otroku. In noben problem ni, če kdaj tudi spustite, če malo zmanjšate, ni pa spet priporočljivo, da to rata kot nagrada. Ne? Ko narediš vse to pa to, ali pa če si priden pa to, potem to dobiš. Ne? Ker potem ta čas na internetu začne dobivati nek drug pomen, ne? Kot nekaj, kar si želimo, kar hočemo, če se hočemo čim več, ne? Kot nek bombonček, neka sladkarija, kar ni naš cilj. Ja. In ravnotežje je ena taka stvar, ki je seveda vedno in povsod izziv. In seveda tudi tukaj spet je treba iskati to ravnotežje. Kaj delamo na internetu? Ni vseeno. Ne? Zdaj, otroci igrajo neke igrce, ki mogoče res se skozi njih tudi malo naučijo, ali so to samo neke bum, bum, bang igrce, ki je polhanenih impulzov in otroka zmedejo in nekako je potem malo razburjan. Ne, je, ne, potem tukaj, mogoče se tle lahko dotaknemo tudi tega vprašanja, ki je bilo malo postavljeno v smislu, zdaj, če je otrok recimo pol ure na internetu, potem pa more to z dvojno mero ta čas nekako kompenzirati z športnimi aktivnostmi. To se sliši super pravilo. Podarila bi mogoče samo to, da čas, ko je otrok na internetu, ne gre samo za to, da je izgubljen čas, ki bi se premikal, migal in tako naprej. Dejstvo je, da zaradi novih tehnologij so naši otroci zasedeni. Ampak tudi druge stvari, tudi na drugih področjih potem nastajajo manki. Če so otroci preveč časa na tehle zadevah, potem se mislim, v tem času ni socialnega razvoja, ni čustvenega razvoja, ni nekega, ne vem, učenja, ne delajo roke in tako naprej. Ne? Se pravi, ne gre samo, da se zgublja ta čas, ko se premika, ampak tudi
druge stvari in druga področja. Ja, in zdaj, ko otrok potem enkrat nekako pride do tega, da je, da ima nek telefon ali pa da ima nek čas, ki ga lahko preživi na teh napravah. In zdaj, kakšne oblike nadzora vse so? Kot prvo, vsekakor pri mlajših otrocih bodite zraven. Naj bo to nek skupen čas, ko mogoče malo predstavite, kaj počne. Mogoče, če si hočete kupiti malo tega časa, da ga imate zase, mu najprej otroku skupaj razišite, mu pokažete, kaj lahko dela, pa se zmenite, da samo to dela takrat, ko je pač sam na internetu. Sicer pa bodite vi urednik vsebin, ki jih gleda vaš otrok. Zelo, internet je izredno širok, na njem je zelo velik stvari, ki zagotovo za tako majhne otroke niso vse primerne. In je prav, da veste, kakšnim vsebinam je otrok izpostavljen in zbirajte vsebine, ki so lahko zanimive, ki se otrok lahko nekaj nauči, ki so mogoče kakšni dokumentarni filmi, ali kaj zanimivo, mogoče radi gledajo 5 Minutes Craft, kar je fajn, ampak naj potem sami tudi kaj naredijo, da samo pasivno gledajo, kaj drugi počnejo. Skratka, bote seznanjeni s tem, nekateri otroci gledajo, kroz neke strašljive videe ali pa prometne nesreče, pa potem po noči ne spijo. Pogovarjate se o tem, regulirajte to. In vedite, kakšne igrce igra. To se mi zdi zelo, zelo pomembno. Ne morete kar otroku reči, pet na igre, 1, 2, 3, pa si tam nekaj najdi. Igrce so lahko zelo, zelo različne in definitivno vplivajo na otroke, zaradi njih so lahko prestrašeni, lahko so, če so igrce take, da je zelo velik impulzov in to doskrat so hitro premikanje, velike kontrasti, žive barve. To otroke razburi mogoče malo preveč dogajanja in se potem težko pomirijo in tako naprej. Tako da vsekakor je to pomembno. Pogovarjajte se seveda vsem, kar se dogaja, če smo pa malo starejših in so malo več sami, pogovarjajte se o tem, kar počnejo. Vsebine lahko malo regulirate tudi s tem, da na svoj računalnik date, na tem, kjer otrok uporablja, date adblock, se pravi, da s tem otroka zaščitite pred kakšnimi neprimernimi reklamami in da za otroka pripravite ločen račun. Se pravi, da tam, kjer vi brskate stvari, imate posebej, tam, kjer je otrok, je pa vse nekako prilagojeno temu, da to res samo otrok uporablja, da se veste, tudi v Google iskalniku vam zadetke prilagodi temu, kar ste vi že iskali. In vaša iskanja so zagotovo drugačna kot iskanje otrok, tako da tukaj lahko to malo ločite. Več o filtrih boš pa povedal, Benjamin, ti potem le zdaj le želamo malo si ukrepiti grlo s kozarcem vode, predajem besedo. Ja, super. Hvala ti, Tjaša. Res si ful fajn zaobšla ta del. Jaz se bom zdaj poskušal dotakniti predvsem tega dela, kako zdaj nadzorovati otroka. In seveda kako nadzorovati informacijsko tehnologijo, računalnike, tablice, ki jih imamo doma. Velika večina staršev je spraševala, kako je s temi filtri. Se pravi, filtri do določene mere seveda opravijo svoje delo. Najbolj tak znan filter, ki so ga pripravili pri Googlu, je Family Link in marsikateri starš ima potem na svojem telefonu nameščeno to aplikacijo Family Link in potem v okviru tega svojega telefona nadzira otrokov telefon oziroma tablico. Skoraj da nemogoče pa je kontrolirati preko Family Linka tudi sam računalnik, na katerega dela, s katerim dela otrok. Ker nekaj vas je spraševalo, ali je možno, da bi recimo, ko sem jaz v službi in moj, otrok hodi v 4., 5. razred in on pač mora nekaj narediti za šolo in zdaj lahko on pač karkoli naredi na tem računalniku, ali lahko jaz nadaljavo to, kar izklopim. Zdaj s Family Linkom tega žal ne morete narediti. Jaz bi vam na tem mestu bi vam svetoval kot prvo, že zato, da vi zaščitite tisti del, ki
ko uporabljate vi nek domači računalnik, recimo za vašo bančništvo ali pa za neke zadeve, da ločite uporabniške račune, se pravi, da naredite en račun za, recimo za vas, za starše, za očeta oziroma za mamo in potem še en račun za otroke oziroma za različne otroke, ko se oni sami prijavijo ne v neko spletno aplikacijo, ampak prav v računalnik, ko vklopite računalnik, da mora pač vsakdo gre v tisto svojo smer, kaj bo tam delal. In vi lahko znotraj tega, recimo predvidevam, da imate nek Windows ali pa ne vem, nek drug sistem, vi lahko tam nastavite ali kaj vse lahko dejansko otrok s tem računalnikom oziroma s tem računom naredi. Vi lahko nastavite, recimo, da ne more uporabljati drugačnega Chrome ali pa nekega brskalnika ali pa namestiti neke nove programske opreme, brez da ne bi vi kot administrator tega računalnika, kot starš tega računalnika, to omogočili. Spravi, vi lahko vse te zadeve lahko kar umite, ampak kot rečeno, tega vi ne morate žal narediti tako enostavno z parimi kliki, kot recimo delate to s family linkom in nadzorujete vašega otroka. Ravno s Tjašo so se danes dopoldan še pogovarjali, ko so pripravljala te vsebine, da en tretji šolec je že spraševal, kako naj vdre v očetov telefon in kako bi on si po svoje nastavil tisti family link, ker namreč na osnovi tega family linka od Google pač lahko starši omejijo dostop do oziroma namestitev nekih aplikacij, starši lahko pregledujejo, katere spletne strani gleda otrok, lahko omogočijo, onemogočijo, kakje spletne strani in tako dalje. Kar močen dostop je do tega. Ampak nekaj morate vedeti. Tudi najboljši filtri, ki jih imate vi vključene na vašem ali računalniku, tablici ali telefonu, ti filtri ne morejo z gotovostjo zagotoviti, da otrok ne bo mogoče videl, kdaj kakšne take čudne reklame, da ne bo videl neke take čudne risanke ali neke čudne vsebine, ki je bila označena kot, da je to vsebina za neke otroke, dejansko bo pa tam neka popolnoma drugega. Tudi sam imam podobno izkušnjo, ko smo z sinom, ko je bil še, ne vem, 3-4 leta star, smo skupaj gledala neko, so se vozili sem in tja in v nekem trenutku je prišla v neka pošast in začela tolči po tistem nekem vozilčku oziroma po nekem avtomobilčku in seveda sin, dve noči smo se mogla pogledati, pa kaj je tista zelena pošast, a ta kaj je tista bilo, zakaj se je to zgodilo? Zdaj, je lahko problematično in filtri, pa danes, ko sem jaz bil zraven, in to je bila moja napaka, da nisem prej preveril, kaj se dogaja. Danes, ko filtri delujejo v določeni meri, ampak ne morete se pa 100% na njih zanesti. In tudi, ko boste gledali te vse nastavite, ki jih imate v okviru nekih filtrov, boste videli, da vsi razvijalci oziroma ti, ki proizvajajo filtre, bo rekli, lejte, ni čisto 100%. Kot rečeno, par stvari lahko rešite s tako imenovanim adblockerjem, se pravi, da se ne prikazujejo reklame, potem, da nastavite možnost iskanja znotraj enega Googlovega računa na omejeno, da ne se prikazujejo samo vsebine, ki niso za polnoletne, se pravi, to je druga možnost, ampak kot rečeno, še vedno se bo lahko nekaj prikradlo v to brskalnik ali na YouTube, ker morate se zavedati, YouTube kot tak, če ga sin, hčerka uporabljata in ta isti račun YouTube uporabljate vi kot starš, veste, da recimo zvečer bo šel gledati neke dokumentarce ali pa neki o COVID-u ali pa neki o takih drugačnih v drugi svetovni vojni, mogoče kako pobijanje, mogoče celo neka pornografija, na drugi strani dopoldan bo pa otrok hotel pogledati neko risanko, neko tako in kako, se pravi, bo malo zmedeno, mogoče bo potem otroku prikazalo celo kako pornografijo, če ne bo ustrezno to ločeno na dva različna računa oziroma, da ne boste tega ustrezno razmejili, spred, kako vi uporabljate računalnik tablico in kako potem dajete ta isto tablico, telefon na voljo otroku. Najbolj sigurno je naslednje, da pač ste zraven. Da ste zraven. To je, vem, da je težko, vem, da nimate časa, vem, da je problem, ampak vse tisto osnovo, da otroka, če lahko rečem, splavite v delu neko, da ste zraven, potem on dela
in po nekaj časa, ne vem, 20-ih, pol ure, 20 minutah, pol ure, pridete spet pogledati, je vse v redu, je ok, tako. Ker, veste, YouTube, če ste kdaj, mislim, sem pripričan, da ste kdaj gledali te posnetke in potem greste prvi, drugi, tretji, že po petem, šestem posnetku običajno zaidete na, na tako ekstremistične vsebine, ker so, ker pač ti, ki dajo video vsebine in na drugi strani YouTube, ki želi pač zaslužiti za ogledi in vas prikovati, pač poskuša z nekimi ekstremnimi vsebinami vas čim bolj prikovati. In to je problem. In žal na tem mestu ne moremo kaj narediti, kot pa da smo zraven. Seveda, eno je nadzor, kot rečeno, nekega telefona, ki ga imate. Ampak potem se pojavi še neka druga tehnologija, neke pametne televizije. Ali imate na pametni televiziji, ne vem, mogoče zaklenjene kanale, do katerih otroci ne morejo priti? Ali se lahko prosto uporablja vaša pametna televizija? Seveda, zdaj imate že tako, ko jo lahko z glasom upravljate. Seveda, kako boste nadzirali vse ostale naprave, ki jih imate doma? In ne nazadnje, se na tem mestu moram obvezno dotakniti tudi pametnih ur. Glejte, veliko staršev mi je že reklo, da so kupili pametno uro, ker na tak način vejo, kje je njihov otrok, ker ga znajo nadzirati. Ampak jaz mislim, da vse do določene mere imate prav, vas skrbi za otroka in tako naprej, ampak na drugi strani pa morate tudi gojiti ta odnos zaupanja do lastnega otroka. Se pravi, da ga vi naučite, da ko on reče, da bo prišel čez 10 minut, da bo on prišel čez 10 minut, ali pa, da ko bo hotel iti, da bo na tistem mestu, da bo prišel, da se bo vrnil. Mislim, vem, da je drugačen svet, da je veliko več pač nekih takih drugačnih možnosti, ki se dogaja, ampak dejstvo je, pomislite, kako bi se vi počutili, če bi vam vaši starši dali dobesedno neko zapestnico okrog in vas nadzirali. Aha, zdaj se tam dogaja, zdaj si tam. In jaz tule ne vidim, kaj je dobrega. Res ne. V razvoju zasebnosti pa otrokovega razvoja nekega zaupanja do staršev, jaz tule ne vidim, kaj je dobrega. In bi svetoval, da se teh ur poslužujete res v skrajnem primeru. Raje s pogovorom, raje z zaupanjem, raje na tak način poskušate razrešiti te zadeve. Ne nazadnje je pa še drug problem. Vse te ure, vsa ta informacijska tehnologija vsebuje neko kodo, ki jo je nekdo moral napisati. In kako ste vi pripričani, da poleg vas, vašega otroka, še ne spremlja nekdo drug? Pred kratkim je bila ena novica, ko so vdrli v nadzorni sistem ene družine, video nadzorni sistem, in so pobrali vse intimne posnetke, ki so jih imeli shranjene v okviru tistih kamer, in so potem izsiljevali tisto družino. Da pač bodo sicer objavili te intimne posnetke v živo, ker so imeli pač neko vprašanje, kako zavarovano tisto informacijsko opremo, se pravi tiste kamere. Torej, vsaka informacijska oprema, če lahko vi vidite, kaj dela vaš otrok, potem lahko tudi mogoče jaz vidim, ali pa ne vem, nekdo čisto tretji, ali pa tisti stric tam iz, ko nosi črno brado in črn klobuk in se ga vsi otroci bojijo. Mogoče pa on tudi lahko spremlja otroke. Tako da ne biti tako zaverovani in sveto pripričani, da bo informacijska tehnologija in filtri in vse karkoli spada zraven, da bo to sveti gral za vzgojo vašega otroka. Ne, še vedno boste morali žal vi se z njim ukvarjati. Vi. Kar nekaj vprašanj, ki ste jih naslovili na nas, so bila pa v zvezi s starostnimi omejitvami. Pri teh starostnih omejitvah se zelo pogosto omenja številka 13, se pravi 13-letnik. Ko je otrok star 13 let, si morate vedeti po ameriški zakonodaji. Lahko ustvari Pinterest, Reddit, Snapchat, Facebook in tako dalje, in tako dalje, in tako dalje, in tako dalje. Nekje je generalno 13. Ampak, če pa greste pogledati v splošne pogoje, kako je tam vse to nastavljeno, in če greste recimo pogledati Google te nastavitve, ali pa Facebook nastavitve, ali pa Snapchat nastavitve, boste videli tam eno tako določilo, da se lahko nastavi, oziroma da je dovoljenje za samostojno uporabo nekega Snapchata ali pa recimo nekega Facebooka pri tistem letu, ko otrok v tisti državi postane delno poslovno sposoben. Pri nas v Sloveniji je to trenutno 15 let,
Sedaj nam je tule zagodla še ta splošna uredba o varstvu podatkov, ker pač nimamo še nacionalne zakonodaje z tega področja, torej varstvo osebnih podatkov pa te zadeve, je tam pa še dvignilo na 16 let, da je pri 16 letih možno, da slovenski otrok si samostojno ustvari recimo neko državno mrežje. Žal, taka je zakonodaja. Zdaj, pri 13 letih je pa možno, da si otrok že naredi svoj profil, ampak si ga more narediti z nekim privoljenjem svojega starša. Se pravi, še vedno ste vi tisti starši, ki boste svojemu nepolnoletnemu in nedelno poslovno sposobnemu otroku dovolili, da lahko uporablja te naštete državna omrežja oziroma neke storitve. Se pravi, vsi tisti otroci, ki si recimo pri 11 ali pa 12 ustvarite celo YouTube kanal, to je popolnoma skregano. In pazite, v Veliki Britaniji že obstajajo neke zahteve strani njihovega informacijskega pooblaščenca, da v tistih primerih, ko ponudniki vsebin ne bodo sposobni zagotoviti ustreznih vsebin, se pravi, da so primerni potem tudi za otroke, da jih bodo preprosto odrezali. In to so pa potem resne posledice za prav za biznis. Seveda pa obstajajo, potem, ko otrok seveda odraste, ko je star 16-18 let, potem pač lahko uporablja, kakor želi uporabljati. Ampak morate se zavedati, starši, da te nastavke, te omejitve, v katerih je že Tjaša prej razlagala, se pa ustvarjajo tule čisto, čisto na začetku. In če nekje 13, se dajte dogovoriti 13. In dajte to spoštovati. Vem pa, da je težko. Vem pa, da vsi moji sošolci že to imajo, jaz pa še vedno ne smem tega imeti, zato ker so moji starši tak zarukani. Vem, da je problem, ampak greste pač mimo zakona, oziroma ste lažnivci, lažite, da ste več stari, kot pa ste sicer. Drug problem, ki se tule nekoliko še pojavlja, je pa en primer, ki ga bom nekoliko kasneje še omenil. Zdaj bi samo še to izpostavil. Namreč, ko ste enkrat že omogočili svojemu otroku, se pravi, da ima nek dostop, oziroma, da se pojavlja nekje, dajte malo spremljati, kaj vse se o njemu, o vas, o vaši družini pojavi na Google. Se pravi, ali so mogoče kakve vsebine, ki jih je otrok mogoče objavil na YouTube kanalu za svojim imenom in priimkom in so potem to javno dostopne vsem. V takih primerih lahko vi vedno zahtevate umik takih vsebin. Seveda po točno določenih pogojih, če boste imeli vprašanje, s tem v zvezi mislim, da so zelo dobro opisane te vsebine tudi na naši spletni strani Safesy in boste res lahko pogledali, kako recimo zahtevati nek umik, neke fotografije in tako dalje. Stvar, dajte redno pogugljati. Druga stvar, na katero pa se mi zdi, da moramo vedno znova in znova opozarjati, dajte skrbno ravnati z zasebnostjo svojih otrok. Ne biti vi tisti starš, ki svojega otroka in njegove fotografije in videe tišči na internet, na neki Instagram profile in se z njim pohvali pred širnim svetom. Pomislite, kako se bo vaš otrok počutil, ko bo star mogoče 16 let, ko bo na Instagramu nekem javnem profilu še vedno dostopen njegov, ne vem, 5-letna slika, ko je, ne vem, lulal ali pa bil na kahljici ali pa je bil popackan s torto. Kako bo njegovi sošolci gledali na njega, ko bodo izbrskali kako tako fotografijo. Res ne delati tega. Dajte biti kar se da konzervativni in raje povabiti na neko video klic in tam pokazati te fotografije, kot pa da jih na široko in šir, mislim, javno objavljate in se s tem hvalite. Ok, par zadev v zvezi z izvajanjem pouka, ker šestošolci in celo nekateri mlajši tudi pač morate od doma delati, ker smo v takih časih. Zavedati se morate, da je šola dolžna izvesti pouk. A ne? Šola, to je njena zakonska obveza in zato, da šola izvede pouk, je pač treba včasih uporabiti tudi neko informacijsko tehnologijo v smislu elektronske pošte, videokonference, kot to zdaj poteka in pri vseh teh zadevah dajte upoštevati navodila, ki jih daje šola. Vem, da včasih učitelji so malo nerodni in potem zaprosijo starše, da dajo svoj e-mail naslov, odrasel e-mail naslov, da lahko otroku pošljajo kako vsebino.
Recimo v izjemnih primerih je to dopustno, predvsem v tistih primerih, ko govorimo tam v prvi triadi, ko otrok dejansko še ne zna v redu pisati, brati in dejansko nima maila, ne more ga imeti, ne more imeti elektronske pošte, kamor bi mu učitelj poslal, da bi potem on odprl. Tukaj boste morali žal starši vi pristopiti in biti toliko prijazni. Priporoča se pa naslednje, ker mi smo tukaj kar skupaj z Arnesom odgovarjali na par takih vprašanj, oziroma imamo par vprašanj, recimo, ali lahko šola že avtomatsko podeli vsem otrokom na šoli neko uporabniško ime in geslo in potem zdaj za tiste najmlajše uporablja to uporabniško ime in geslo, se pravi z nek e-mail naslov od otroka, zaenkrat še starš, ko pa se otrok nauči, pa ga potem počasi prevzame skupaj, da se prijavi v e-učilnici in začne tam v četrtem razredu recimo delati tudi neke aktivnosti, neke naloge in tako dalje. Tako da, mogoče tisti učitelji, ki ste z nami, dajte čim več vsebin, ki jih delate, delati znotraj nekih vaših spletnih učilnic, znotraj nekega okolja, ki je šolsko okolje, podobno kot je učilnica, samo da tukaj je pač e-učilnica in čim manj dajte tiščati otroke nekam ven, na neke zunanje povezave YouTube, na neke zunanje članke. Dajte tiste članke pripet oziroma vdelati v vašo e-učilnico, da bodo vsi imeli enak dostop. Namreč pogosto se dogaja, da recimo ima otrok vklopljen strani staršev, se pravi čisto vse lepo, kot je treba, family link in potem svoj Google račun, potem pa učitelj pošlje, ravno malo prej sem na enem izobraževanju izvedel to, učitelj pošlje link do YouTube, se pravi povezal do YouTube posnetka, otrok svojim računom pač želi klikniti in mu ga ne prikaže. Zakaj ne? Zaradi tega, ker pač vsebina ni primerna za otroke, ker je tako označena. V takih primerih vam priporočam res učitelji, da dajte to vse čim več shraniti v neko e-učilnico, da lahko dejansko samo prestavite učilnico iz tistega izida, opeke, malte v neko elektronsko učilnico. Za pouk od doma, da se ne uporabljajo le priporočene rešitve, na tem mestu bi res pohvalil Arnes, ki se res, res trudi od marca naprej dobesedno iz danes na jutri, da vzpostavlja vse te povezave, da deluje tehnično, kolikor je možno, ker veste, to so po 100-kratno povečanje prometa, ko gremo vsi na videokonference. In Arnes je za ta namen tudi nakupil ustrezno število licenc za vse šole, da lahko se na tak način pogovarja z svojimi učenci. In dajte res uporabljati priporočene rešitve in ne nazadnje, ko pa se vaš otrok javi preko videokonference, ko pouk poteka od doma, dajte izbrati neko neutralno, neko okolje, ko se bo odzadi videlo neka taka vsebina, da ne bo vašega otroka izpostavila nekemu zmerjanju oziroma nekemu norčevanju, recimo bomo nekega medvedka ali pa nek post ali pa nekaj takega. Dajte poskušati na tak način postaviti tisti računalnik v vaši sobi oziroma v vaši dnevni sobi ali kakorkoli, da bo mogoče pred neko omaro, pred nekim zidom, da bo vsaj deloma zakrito. Dajte poskušati to na tak način razrešiti. Mogoče par napotkov še glede same zasebnosti pri delu od doma. Snemanje otroka pogojno je dopustno, se pravi, učitelj lahko to dela, snemanje videokonferenc pouka ali učitelja strani starša ali pa otroka, to pa dajte paziti. To pa je strogo prepovedano. Lahko sledi kazenska oziroma odškodninska odgovornost in ne se hecati pri teh zadevah. Šola lahko sproži ustrezne postopke in lahko imate probleme tako z vidika šolstva, kot tudi starši, recimo, če bi hoteli posneti kako predavanje od učitelja. Ne, to žal ne gre, če učitelj tega ne dovoli. Seveda, v največji meri pa si dajte poskušati nabrati čim več znanja. Tjaša, jih boš ti popeljala, kje naj naberajo znanje? Ja, da se še ti malo odpočiješ, hvala za te informacije, super. Definitivno smo vam tukaj vedno na voljo na safe.si. Imamo res eno tako izredno polno spletno stran, kjer lahko najdete ogromno nasvetov, take, ki so posebej za vas kot starše. Kot če kliknete tlele na meniju na nasvete, lahko najdete res različna področja, o katerih je treba razmišljati, ko govorimo o varnosti na spletu. Potem vidite, da imamo tudi safe.si za otroke,
kjer lahko pogledate vsebine večkrat prilagojene za prav starostom do 10 let. Zanimive so tudi nekatere spletne strani, ki so primerne za otroke, tako če rabite mogoče malo ideje, kaj lahko otroci počnejo, ko so na internetu pa ne želite, da igrajo igrce. Se pravi, mi pomagamo, lahko nas sledite tudi na Facebooku in ostajate v stiku z nami. Sicer pa je tukaj tudi, imamo naprej logout, ja, kjer se ukvarjajo, kot sem danes že omenila, z prekomerno rabo interneta in z osvojenostjo. In imajo tudi veliko informacij na internetu, kako se proti temu boriti, kaj narediti, če se vam zdi, da je šlo že daleč, če sebe prepoznate v tem ali pa vas skrbi za vaše otroke. Tako da tudi super spletna stran za to. In pomemben del varnosti na spletu je tudi to, da se znamo zavarovati pred raznimi spletnimi prevarami, lažnimi trgovinami, pred kakšnim izsiljevanjem, sextoršnom in tako naprej. To pa se lahko v veliko tem pogledate na Varni na internetu. To je Arnesov projekt, ki je v bistvu zelo tak na zelo simpatičen način prikazano, tako, no, malo se še zraven nasmejite, pa še naučite, kako prepoznati razne prevare. Glede na to, da smo se vsi zdaj, se tok življenja preselili na internet, je tudi velik prevar, veliko več, kot je bilo prej, recimo v času spomladanske karantene se je to zaznali, verjetno bo zdaj spet tako, treba se je nekako zavesta tudi glede tega. Zdaj pa mislim, da smo mi dva prišla še do časa za vprašanja. Jaz sem videl, da smo če imamo nekaj časa, podali, nekje 7 minut. Tri vprašanja, ja. Še 7 minut, ok. Tukaj le imamo eno vprašanje. Želi nek starš prav praktične napotke, kako se soočati z izključenostjo otroka v šoli, ker nima telefona, tablice in ne igra tok igr in risank ne gleda kot ostali otroci. To verjamem, da je resen izziv in resen problem. In slišala sem veliko teh zgodb in vem, da mnogi starši imate s tem težave, oziroma otroci imajo s tem težave. Nekih enoznačnih odgovorov na to vprašanje pravzaprav ni. Odvisno je od tega, zakaj gre, od vašega odnosa, od tega, kako otrok to dojema in tudi kako v bistvu, kaj točno se dogaja v razredu. Zdaj, zagotovo bo tukaj treba veliko delati na samozavesti otroka, mu res razložiti, zakaj je to tako pomembno, zakaj je to dobro za njega in tako naprej, mogoče, če je le možno, lahko mogoče poiščete pomoč pri še kakšnem staršu, kakšnega drugega otroka v tem razredu, pa malo spodbujate to idejo, da bi se tega uporabljali čim manj. Sicer pa boste mogoče malo precenili, pa boste za nekatere stvari pa se pač usedeli z otrokom, pa mogoče mu omogočili, da ne vem, ne, neki malega tudi pogleda, kako je s to igrico, ali pa pogleda kakšno risanko in boste tle iskali spet neko ravnovesje. Imaš tudi kakšno idejo? Ja. Ena stvar pa še, če pa prihaja zaradi te izključenosti do nekih takih res hudih, ekstremnih primerov. V takem primeru pa nikakor ne odlašajte in dajte se obrniti na učitelja, razrednika oziroma na svetovalno delavko, ampak seveda spet s tem uvidom, da ne boste mogoče še večje škode povzročili otroku. Ker to morate biti res, mislim, to so občutljiva leta tam, ko ravno prihajajo v puberteto otroci in se lahko začne kaj tam. Mislim, je pa res, da poskušate čim več delati na otrokovi samozavesti, se pravi, da bo otrok kot tak, da bo sposoben zagovarjati tega, ja, jaz pač tega ne delam, zaradi tega, ker, ne vem, ker če bom preveč gledal risanke, če bom preveč gledal, mislim, igral igrce, ne vem, se mi bodo mogoče skiseli možgani in mogoče bom manj pameten, kot pa bi bil, ne vem, na neko tako finto probajte obrniti. Moče še naslednje vprašanje, ja. Ne otroke uvedemo v svet tehnologije, samo takrat, če imajo interes. Razlagate, da je tak tehnologija, da je zelo širok pojem in otroci pa navadi se zanimajo predvsem za tisti del tehnologije, ki je manj potreben, na primer igrce. Ja, ravno zdaj smo v tem času in tudi eno izmed mnenj se nanaša na to,
Se pravi, mi dobesedno tiščimo otroke pred računalnike in na drugi strani jih pa vlečemo stran, ko primajo igrce v roko. To je zelo dvorezen meč, vse tega zavedamo in zaradi tega tudi, recimo ena izmed spletnih strani, ki jih redno spremljamo, Common Sense Media, to je ameriška spletna stran, ki se ukvarja s podobnimi stvarmi kot mi, oni prav govorijo, da je treba malo zelo ločiti, ne? Na eni strani, a je tisti čas, ki ga preživimo pred zaslonom, je za zabavo ali je za delo. Se pravi, da govorimo, ne govorimo več samo kot generalno času, ki je namenjen pred zaslonom oziroma izven zaslona, ampak rečemo, zdaj pa imam čas, ki je namenjen zabavi. Zdaj, kako se bom zabaval, moče bom malo pred ekranom, moče bom malo, ne vem, igral neko državno igro na kocke, pa tako, moče kartal, puzle se stavilo, potem imam čas, ki je namenjen za delo, ki ga lahko izvajam tudi preko ekrana oziroma delam na drugačen način, pomagam, domače opravila in tak naprej. Zdaj, je treba bolj vsebinsko začeti razdeljevati, bolj usmisliti, kaj dejansko delam in ekran kot tak je pa samo eden izmed poti, da jaz delam tisto stvar. Seveda, vedno pa biti pazljiv, ker predvsem pri teh najmlajših, morate se zavedati, da prekomerna izpostavljenost ekranom, to zdravstvene študije, pa tudi sedanja državna sekretarka na Ministrstvu za zdravje, izpostavlja študije, kako kvarno vpliva prekomerna izpostavljenost ekranom v tistih najmlajših fazah razvoja otroka. Nepopravljivo, ker se to vtisne v možgane vaših otrok in lahko imate velike, velike probleme. Mogoče Tjaša še ti naslednje vprašanje? Ja, tale čas je res prinesel zelo velike izzive in resnično vam ni lahko, razumemo, res so to velike izzivi in ni enoznačnih odgovorov. Šola je obvezana, da nekak pouk izvaja ga zdaj tako, realnost je nekak taka in velik bremena je prenešenega na vas starše, res je. Tudi je bilo, že v prvih vprašanjih je bilo tudi omenjeno, kako to, da ni malo več regulacij na internetu in žal je ni. Ne? Mal imamo, kar se tiče zakonodaje na internetu, divji zahod, velike teh čist privatnih, ogromnih firm, ki ponujajo neke stvari, ki zgledajo, kot da so javne storitve in jih naši otroci uporabljajo, čeprav nekdo od tega kuje masne dobičke. In to je seveda zelo močen lobi in regulacija interneta, ki je iz marsikaterega vidika prepotrebna, je pravzaprav zelo nizko na seznamih politik držav po zahodnem svetu. Iz nekih teh vprašanj in vaših mnenj se čutijo, ne, kako vidite, da kar se dogaja ni prav. Priključite se kakšnim inicijativam, ki obstajajo glede tega, ne, v Sloveniji ali pa tudi na mednarodni ravni. Glede tega bo Mislim, da s časom res treba nekaj narediti, da bo internet nekak bolj prijazen, ne samo za otroke, ampak tudi za vse nas, za odrasle. Odlično. Ja, in res je, da je internet prinesel tudi kar veliki izziv v medčloveške odnose. Ne, tukaj smo dobili tudi eno vprašanje babice, ki gleda, kako njeni otroci, ne, njena hčerka, sin vzgaja svojega otroka. Njenega vnuka in nekak pravi, ne, da sicer lepo skrbijo, ampak med jedjo mu dajo tablico, kaj narediti. Vzeti. Zdaj, mogoče bo treba narediti še predavanje za starše odraslih otrok. verjetno, predvsem s pogovorom, da mogoče razložite, zakaj ni dobro, mogoče predlagate, da pogledajo ta video, pošljete jih na spletno stran, drugače, kakor z nekim takim pogovorom, se verjetno ne bo dalo. Vam pa želim vso srečo. Ker dejansko v tem primeru gre, če lahko samo skočim, gre za dvojno nagrajevanje. Dvojna nagrada. Eno je nagrada preko oči, druga je pa nagrada preko ust, preko zadovoljanja, se pravi trbuščka. In to so zelo intenzivni čustveni, se pravi, intenzivna čustva, se pravi možgani, to kar leti po glavi in tega malega in se navadi na tak močen odziv in potem to ga pač potem malo tišči vedno dvojno, se pravi tudi, ko bo enkrat gledal televizijo, bo moral vedno samo jesti zraven,
ker to vedno dela skupaj. In to, da vi zdržite, da obdržite otroka pri jedi in da noče pojesti ničesar, samo s pomočjo YouTube-a, neke risanke, to ne priporočam. Mi smo to zelo hitro, sploh nismo prakticirali. Dobesedno, ko se je, se vse ugasne, največ, kar je, kak radio, recimo kaka glasba. Zdaj mislim, da bova mogla zaključati, pa bi mogoče samo še neko temno spodbudo, no, še enkrat povedala, da na delavnicah, ko srečujem otroke, so otroci, ki ne uporabljajo nove tehnologije, njim je mogoče malo v razredu težko, ampak vidim, ne, da starši jim znajo to razložiti in da razumejo, zakaj je tako in se počutijo v tistem trenutku ponosni in vejo, ne, da njihovi starši dobro skrbijo za njih in da je to za njih dobro. Tako da z velik dela na vaši strani, zavedam se, lahko dosežete dobre rezultate. In jaz se vam zahvaljujem, da ste prišli sem, da ste si vzeli čas, da ste se nekako o tem pozanimali in izobrazili in vam želim res vso srečo pri tem, da čim več tega znanja konkretno izkoristite pri svoji vzgoji. Hvala vam in lahko noč.